квічки. Жив, Пітер. Енжеє, шо? Я службу і пусту. Ріко, да не був оч принашу поніжуване ти, наша та нова директорці. Я, ма, це віж, все се впору, па прияву мобінг. Ще мене просто, чи би са подписав. Я, віж, ріко само, да йдан данес служба за та рідна, і да... Не право поискат кога друзга. Ja, ma veš kaj, na piki nas ima vse, ne, in pač, Anže nima sreče, očitno ga je imela nekaj posebno na piki, ne. A ne veš? Ja, najprej mu vzela, torej najprej mu vzela poblastila, pa mu vzela možnost parkiranja in na konc ga še posrila dal tista čumnato. Ma ja, lej, po moje dobiva navodila od političnih botrov. Ma, lej, kaj češ? Tako je življenje. Pač, lej, gremo naprej. O, naprej. Ja, ja. Ej, a se lahko slišiva, kaj snemam? Zdaj lej, na obisk. Ok, ja. Čau. Ja, lepo, da si se oglasil, ne? Ja, živjo, živjo, kako si? Ma, zdaj sva bili s kolegom bila na telefonu, sva govorila o situaciji v naši firmi, veš. Ja, vse se nam je zdelo, da se nekaj dogaja, ker odkar je prišla nova politika, ne, nič več ne naročite. Ma ja, kaj, več mora. Pozoriti vas moram, da Marko ni več zadolžen za vaše podjetje. Bi se pogovorili v moji pisarni, če imate trenutek časa? Ja, v redu, nekaj malega časa pa res imam. Dobro, se vidimo, ne? Ja. Ah, prsice. Evo pa preden pozabim, vrnili boste vašo parkirno kartico v tajništvo. Prišli do spremembe v organizaciji. Pa pogledajte si novi razpored pisarni. Halo? Ej, živ. Ej, ta prasica od direktorce nima meje. Naprej mi odrejena se stank, pa mi zame parkirišče in na konc mi še razlago, da me namiguje, da mi bo zamena pisarno. Marko, ostav konje. Kaj ti je? Se šit vam padu? Aj, lej. Prost, lej. Vse se bom umiril. Ampak mislim, da moramo stopiti skupaj, če jo hočemo vstaviti. A, lej. Napisal bom en dopis, pa ga pošljemo nadzornemu svetu, pa če ga vsi podpišemo, ej, ni vrag, da jo ostavimo. A si za? Ma, veš kaj, daj ti poprašiš še kakšen drugega, pa se veš, kako je. Kaj, nisi za? Zakaj? Marko, prost. Ne bi se želel kleto tvojo zgodbo, služba je za ta vredna. Daj, drse, no, mam se sam, čau.